13. tega meseca smo praznovali 20 let. Jaz upam, da bomo še ne toliko le siguren, da nam bo tudi takole zdel čez 20 let. Nekajšenmo avtobusa, ali pa takrat se bomo kot skon že vozil. V glavnem pač v teh vseh letah smo nekak te določenih ste tle na avtobusu, no, smo bili že tam 92 ga pomagali, po moje ste tle le Igor, moj brat Miha, pa Zver seveda, no, Zver se je pojavljal v vseh teh akcijah, on je bil Bleški Rambo, ni kaj, ne. Trikrat hura za Zvera. On je bil na vseh mojih objektih skoraj dejansko, no. Tako da, tam 97, ko smo tele naše VCE naredili, da smo nekako naredili lokal prijazen, da je to v lokalu samo, da prej smo pač unik ste že dolg, moji vas, ki veste, da je bilo to zunaj. Pa kasnaj leta 2007 prenovali, da je pač jur podobo dobo tako, ki ima danes. S tem, da smo precej v bistvu ogromen razširali ponudbo, da imamo danes v bistvu smo kar gostilna. No? Zato smo tudi ime spremenili, da smo gostilnica, ratoš, nismo prav veliko tu kvadratur. Tle bi posebej, da je vsa ta zgodba tako funkcionira, mislim, da je ogromen za to naredilo je to Mateja. Mateja, ki posi? Mi že vsa leta pomaga na vse možne načine, tako da funkcioniramo v taki obliki, kdo nas funkcioniramo. Leta 99 smo se preselili na Bled, žal tam nas ni več, smo mogli lokal po nekih takih okoliščinah zapreti. Smo dali prostor na ovom centru, ki ga še danes nimajo, to je bil Rock Bar. Leta 2006 smo v Šparu v Radovelc, 2008 smo prišli v Radovelcu v Grajski pub. Lahko pa tudi obelodanem, da v decembru, če bo prav 8. decembra tega leta, se odpiramo na Jesenicah na Novi tržnici, lokal, ki se bo imel kavarno že nazaj. Vmes sem še pozabil, hvala, povedati, no, da leta 95 sva pa z mojo mami, ki je tudi na avtobusu odprla trafiko Nika Shop, še danes posluje, sicer je pač zdaj pod drugim okriljem, moja mama je pač zdaj že v penziji. To je bila na taka nabrzirana naša zgodovina 20 letega poslovana. Tam na zadnje sem prav vesel, smo se zbrali, viden zadnji del avtobusa, to izmeri rezervira za posebne goste, imamo en kar nekaj motoristov. Tudi sam sem že dolgo leta motorist, tako da tudi ena prelomenca mojega poslovana pa da danes tle z njimi tudi to, no. Žal sem leta 2009 mojih karambol, pa se je kar dobro išlo. Še to ni imamo sabo, no, ki še malo pomagal, da sem odkar stol. Izgled, balta, v glavnem sem tele in gremo naprej. Jaz bi se res zahvalil sem, da se skapeljamo, da sem opletal danes mir, tako da gremo na počas proti prvo postaje, tam še ene parih poberemo, no, nismo še vsi v kompletu, vidim, da je bil žrebo nekar po cel Gorensko. Tako da zaenkrat hvala, no. Da nam zdaj prav dogovoril, gledajte, v res ostavimo, prosim, če poberete svoje stvari iz avtobusa.
in gremo vsi skupaj v Jurjo. To pa ja, na lastne stroške greste, ga pa je tudi v kazino. V glavnem, gremo v Jurjo, no, da se mi navte zdaj okolirali, da vas tam lovi po postaji, pa da se poslujemo, od kog se zagre. Jaz bi se še enkrat najlepše zahvalil za takle sodelovanje, da ste se malo pelali, da smo zadevo naredili, od kog se zagre. No. Jaz upam, da vam je bilo v redu, pa da se še kdaj takle prilike srečamo. Hvala za vse.